This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest days. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogu. Woohoo, spet vlogiramo. Poglejte, kaj smo pa danes dobili eno pridobitev. Naši umari. Ok, Sanja, lepši si bi pa lahko zložila malcote. Ha? To je lepo zloženo, what do you mean? Če je to lepo zloženo za Sanjo, ok. Kliknite like button. špego, se bomo gledali, bomo ga dali zdaj na steno lepo. Pa prav potrudil se bom jaz, da bom neke lučke napelo okol in kol, tak da bo lepo izgledal, ampak bom videl. Prva naloga je, da spravimo mi to lepo na steno, ker je težek, ko hudič. Uiii, kaki lepi špego je tu, oziroma kjeri lepi handsome fant je tamle notri. Jaz! Kjera pička je tu, ha? Se zbudila. Danes je dan dva. Včera nismo nič snemali, ker smo pozno večer pol tam namontirali in je bilo kar težko lukne navrtati, pa gor na šrofa, vse skup smo rabili pomoč in nismo več snemali. Zdaj danes pa gremo v Maribor, kljub tebom, da ne smemo iti, ampak bomo šli, ker imamo dovolilnico. Luka sa pelamo zdravniko, ker ima nujni pregled, pač tisti klasični nujni pregled, ali kaj so za glavico, ali kaj ima? Ultrazvok glave, seveda. Te pa šibamo zdaj mi v Maribor bolnico. Moram pa vam nekaj povedati, zdaj mi smo na poti, kaj se tiče na Instagrami. Ljudi, followajte me na Instagrami, ker včeraj smo imeli samo enodnevno akcijo, enodnevni popust na vse naše izdelke in ste lahko naše hudje dobili 5 evrov cenej. Je enako, da je bila samo uporabljena. Kupovali ste pa kus zmešanje tote hudje in niste vedeli, da je bil popust. Zakaj niste vedeli? Ker ne, me sledite na Instagrami. Zdaj pa vsi, kjeri imate ali pa nimate Instagrame, če nimate Instagramo, si ga naredite. Ne, zagnjavite mami, atejo, bilo kom, naj me follow na Instagrami, ker zdaj morate me followenega. Ker bom objavljal za popuste, decemberske popuste, ki bojo zelo veliki. Tam bom objavljal dnevno, kak bojo popusti, dalje, bla, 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 koliko bo znižano, kake nagradne igre in ja. Vidimo se na Instagramu, ker tam objavljamo skos. Mi pa zdaj smo glih prišli v bolnico in šibamo te Lukasa pelet not. Mu naštelajo malo rit. Ufas, mali gremo. Liam ga kliče Ufas, te pa je Ufas, ne. Ni Lukas, ampak je Ufas, mali Ufas. Jo. Premenovala ga bomo v Ufasa. Pikolino. Pred nosom. So mi zaprli vrate. Sanja je lahko notri šla, jaz pa nisem smel iti. Boga, Sanja, zdaj bo mogla celo tisti jajčko z Lukasom nes gor, pa še tisto torbo, te pa... Ne vem, to ima je malo smota naredilo, se veš, da bi lahko partner šel zravno pa pomagal svoje punci. Te pač sem zmagal iti nazaj v avto zjedet, nimam druge zbire. Bomo te počakali, Sanjo, nega uniga maliga tam preslikajo, pa je to to. Evo, Sanjico našo že prihaja. Kaj ti je bil težek? Ja, moram, veš, kak težko sem ga prinašla. Mene ni težek, zele. Povedla, Roka je Sanja odpovedala. Kaj je Ufas, si vredi? Uganite, kje smo. McDonald's. Ja, ne, Happy Mila. Billy pa Betty. Pa Betty. Nekaj ste dali, kar ni moje. Jaz smo dva Happy Mila, pa se ne prinesem za... Pazi tu. Pa Happy Meal imate? Ja, pa pijo, če dve jo. Ja, so pravi, če so pravi. Nič ne. Končno sma dobila še ta pravilne burgere. Zdaj smo pa Mila srečo, ker sem spet mislil, da bojo kje za frknjali, ampak... Ja, so za frknjali, ampak smo jih popravili. Vse je zrihtalo. Oh, kak je delicious. Kaj, mami je dobro?
Niti dober burger. Kaj si si pa naročila sploh? Ta slanina tak ni dobra. O moj bog. O. Jaz sem si pa naročil onega, ko vem za, da je, za njega, da je dober. Mi smo doma. Poglejte, kaj smo dobili, kaki paketek od 4Kids. Z njimi smo trenutno v sodelovanju in so nam poslali ful lepe stvari za Lukasa in za Liama. Pa še balončke smo dobili. To bo Liamu ful zanimivo. 4Kids. Moram vam pa povedati, da v petek bo giveaway potekal na mojem Instagramu. Bodite pripravljeni, ker boste imeli možnost zadet bon, darilni bon v vrednosti 50 evrov. Ker pa te neče imeti 50 evrov, veste kaj mislim? Madonna, Liam. Fluorescentna barva, črna kombinacija. To je Atio, najlepša barva, ne? Poglejte, kaki kompletek. Wow, poglejte modela, kak ti paše. Wow, kaki frajer si. Daj zdaj kapuco dol. Kak daš? Pravi jebač mali. Zdaj pa rečite, če nimajo lepih stvari, jaz vam priporočam 4Kids, je ful vri. Pa da vam povem, to kam Alijam gor oblečeno je v večjih različnih barvah, tako da idite počekirati njihovo spletno stran. In zdaj pa še za ta najmanjšega. Wow. Modra barva. Kapiše, kapiše, kapiše. Daddy plus me equals bestie. Yay. In še najmlajši. Poglejte, kak mu paše. Oba dva sta ta prava frajera, ne? Lukas. Tak je, tak mu je všeč, da krog ne imel. Čakamo eno osebo, da se zrihta. Jer kaj, se moram čopo popraviti. Če se mi ga ti zjabo. Pardon, v nič. Vsi vemo, kaj to pomeni. Ja, lol, okay. Sanja je dala na Instagram en vprašalnik. Bom jaz povedala. Jaz sem vas en dan nazaj vprašala, kaj bi vi radi videli v naslednjem vlogu. Veliko vas je hotelo slišati mojo porodno zgodbo, oziroma kak je to ta štruca kruha prišla na svet. Kak je prišla? Sanja je pritisnala dvakrat, pa je unšlo. Ja, če bi sam dvakrat tako govoril. Kjeri še, mogoče ste bolj novi, pa še navete. Jaz sem že pri Liamu imela težave v nosečnosti in tako je bilo tudi zdaj pri Lukasi. Se pravi, jaz sem šla na pregled ginekologu in meni so v 35. tedni, meni se zdi, ugotovili, da imam pač ful kratek maternični vrat, kar pomeni, da bi lahko ful prehitro rodila. So mi pač rekli, da bom v bolnici ostala, pa bojo videli zdaj do poroda ali ne do poroda, ali kaj bojo naredili z mano, niso jih vedli, ne? Sem jaz pol not ostala in sem še bila 5 dni noter. So mi pa rekli, tak gospa, zdaj če se z vami nič ne dogaja, vi ne bote več tu ležali, grete domov, pa bote doma z otrokom. In sama se je od straha, ustrašila, pa je kuj voda vtekla. Reka, ja. Domov pa ne najem. Tisti dan sem jaz dala vse preiskave skozi in že mislim iti domov, na kar grem v sobo, meni voda teče. Ja, pa da vam povem, ne, ona je mene tako panično klicarila tisti dan, je govorila, joj, mene bojo domov dali, kaj če mi se pa doma kaj naredi, kaj če pa ono, kaj če pa tisto, kaj če jaz grem po štengah gor pa dol hodit, pa malo hitrej sprožim to. Jaz sem že čutila, da bo nekaj narobe. Jekuj, Lukas je švicna, no te je pa spustilo vse vodo. Pa daj. Gremo v porodno. In smo šli v porodno in tam se je zgodilo. Čudež naravno. Zakaj je tako dolgo trajalo? V bistvu vse skup v porodni sem bila vsega skup 10 ur. Zakaj? Ker meni... Se ni dalo revat. Ja. Reka, drug in bom. Okay. Dam dopust. Dokor meni so se nehali moji popadki, ne? In pač to nikamor več naprej ni šlo, ampak bi moglo iti naprej, ne? Pač pol so mi dali umetne, ne? In tudi umetni niso za vraga ne prijeli. Pa umetni so ful bolj močni, tako da bi mogli. So prijeli? Ne, niso, poslušaj me. Ti nisi še bil te tam. Jaz, ko sem prišel, vem, da v 15 minutah je bilo vsega fertik. Ni mi prijelo, pol so pa ugotovili, da ima mali še tiste njegove ovoje, ko pač imajo dojenčki, je imel prek glave in so mi mogli še tisto predret. In ko so mi pa tisto predrli, te pa je mali dirkal vun. Tak se je darila zravno, ko je rojevala, da se je kar pokakala. Ja, pa... Dejansko. No joke.
mislim, to je normalno. Nemogoče, da spraviš to vun, pa... Prez, da bi se pokakala. Ja. Na začetku ni glih zadihal sam, te so ga mogli predihavati, pa so ga pol še odpelali v, na intenzivno nego. Pa filtre so mu zamejali, pa ule, pa... Na servis so ga dali, ko je vun brižal. Zdaj ga imamo pa tu. Jej, tako da en hidro, en like knofek za toto zgodbo, za našega Lukasa, da je zdrav in vesel. In... Zadovoljen. Zadovoljen. In da se imamo radi. Točno. Zdaj pa se grema ljubčkat. Kiss challenge, kao poljubi me challenge. Naprimer, mene bo Sanja zdaj zavezala učke dul in si bo neka na ustnice gor dala neki, ne vem kaj, neka sladkega ali pa kake bombončke. Jaz bom mogel ugotoviti, kakaj vkus je to oziroma kaj je to, ne? 505. In gremo, te začnemo. Ede. Akcija, reakcija. Odprimo pa. Pa če še jaz ne bom vrutala, kakvi vkus je? Pa vam moram ven dat. Pa ga jaz vun dam. Ok, to bi mogo prej razmišljati, ja. Limona. Ja. Ena točka za Kikija. Daj se izmenja. Mamica! Ne. Au! To si mi... Au, peče! To si mi dao nam... Kjeri bombon je to? Feferon! Maš prav, ja. Da, o! Tako me peče za jezik. Mi je dala ono zeleno, omako. Ja, ja. Ugotovila je, lejte. Like hitro sa Sanjo, ker je ugotovila. Zdaj pa lope tako pečejo, da ne vem, če bi to kaj še čuto. Mmm, že zavohal sem. Ne še malo. Ne še malo. Zdaj, da, to je bombone. Črešna, črešna, porovnica, gozdne jagode, gozdne sadeži. Kaj pa te? Jagoda. Jagoda, to nima po jagodi. To je vama. Me tako lepe peče, zdaj. To je zdaj bila kriva una, pogoča mojka, zato nisem pač pogruntal. Glavnema, Sanja vodi. Zdaj pa mora spet Sanja ugotavljati. Tako omaka prekoča? Ne. Cimer! Evo, spet Sanja dobila eno točko. 2-1. Sanja je zmagala. Kristjan je pa porazni spet v toti igri. Tada hitro lajkajte za našo Sančolo, ker je zmagovalec! Da, to je to, jaz upam, da se saj malo uživali v današnjem vlogi. Ne pozabite se naročiti na naš kanal. Vidimo se krk malo. Do takrat pa Kiki Family vas ima rad. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over.